Občani imajo drsanje zastonj, v bistvu vsi imajo drsanje zastonj, ne samo občani. Možnost je tudi sposoja drsalk, ki pa je 2 evra je sposoja drsalk. Imamo več kot 50 parov drsalk, ki si jih lahko vsi sposodijo. Vidim, da ste tu vaško središče pravzaprav prijetno uredili, čisto praznično. Poleg drsališča je namreč še dodatna ponudba, kaj vse lahko občani tudi vidijo, oziroma občani obiskovalci vidijo tudi čez dan, poskusijo kaj tudi zvečer. V decembru smo pripravili več kot 20 prireditev, dogodkov. Drugače pa vedno, ko je drsališče odprto, je odprta tudi ponudba hrane in pijače, tako da bo se za vsakega nekaj našlo. Danes pa, kot vidimo, ko je otvoritev oziroma odprtje tega drsališča, je zanimivo, je kar nekaj ljudi se zbralo, tako veliki kot mladi, ne? Tudi najmlajši, poskrbljeno je verjetno za čisto vse generacije. Ja, res je, zadovoljni smo, da so se občani in tudi širše odzvali in so prišli na otvoritev. Pričakujemo, da bo obisk se z tem decembrskim vzdušjem še stopnjeval, da bodo otroci, ki bodo prišli tudi v sklopu šol, se jim popoldan še starše pocukali za rokav in prišli še enkrat.